Prvi smo se dobila pri mami na kovice, ko kakšno rečamo. Jojo, ste videli kotovino, kak se šponcevo poveste? Zakimo nuva v dečko. Tu je tisto, za kjero se še peta dvometra vleče v tebe iz hiša stupe. Pa vsakšni din je v novih cotah. Kaj proviš? Ne čujem. Vsakšni din je v novih cokvah. To ta pa mu pa nas. Pa kakšnega fiz deda mu? Kaj? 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 Tisti naš novi gasilski poveljnik, pri katerem mora biti vse poštikano, pa ti škotlica. Toti, ki je vedno napravljen v gasilski uniforme. Pa se tam pritosi, do vikadi! Čogaj, da si čori, da vrana! To bo nekaj več, da bo vi! Na čujem, da se je zbudil. Svi hiša so se buzdali. Jezus Marija. Pepiko, hitro pozovi gasilce, me pa skočimo domov. Alo! Alo! Pa kaj se tu nišče ne zgodi? Ja, moja stara pamet, pa to nije telefon, to je šalica. Kako je že številka? 221? Ali 112? Ja, bom to tu zadnjo zavrtila. No, super, zdaj pa še je baterija prozna. Joj, zdaj še vode nemamo, ko bi ga sebi spravili. Bobo!
kakšno stvorenje.